Da, jaz sem predstavil predvsem svojo vizijo dela na tem ministrstvu in središča, smer, v katero želim ta resor voditi. Vprašanja so bila zanimiva, korektna, dala so mi možnost, da še marsikaj pojasnim, tako da sem zadovoljen. Univerzijada? Do 15. februarja. Univerzijada bo ena od prvih stvari, pravzaprav prva večja stvar, s katero se bom začel ukvarjati, takoj ko bom, torej formalno ukvarjati, takoj ko bom potrjen kot minister, neformalno pa seveda že zdaj zbiram informacije, tudi verjetno moj prvi obisk zunaj ministrstva na terenu bo prav v Mariboru. Hvala.